Alenka Štuhec je po naporni rehabilitaciji začela s pripravami na novo sezono. Kot pravi, se po vrnitvi dobro počuti, najbolj pomembno pa je, da zaupa ekipi okoli sebe. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o tem, kdo bo sedel na direktorskem stolčku Soboškega zdravstvenega doma in o črpanju plina v Petišovcih. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.